Lepo pozdravljeni v petkovi Ptujski kroniki. Konec leta 2022 je projektna ekipa znanstveno-raziskovalnega središča Bistra Ptuj uspešno zaključila projekt Talent Magnet. Tega so na kratko predstavili na novinarski konferenci. Talent Magnet se je osredotočal na izboljšanje zmogljivosti mest za privabljanje in zadrževanje mladih v lokalnih okoljih. Projekt se je izval v 13 državah v okviru programa Interreg Podonavje. Celoten projekt Talent Magnet na nivoju vseh 17 partnerjev je bil vreden cirka 2,5 milijona. Bistra je bila vodilni partner v projektu, tako da naš delež je znašal nekje 230 tisoč evrov. Za pilotno aktivnost pa smo namenili 16 tisoč evrov. Na Ptuju so skozi celoten projekt vzpostavili dobro sodelovanje z mladimi. Na podlagi rešitev, podanih v akcijskem načrtu, so na ZRS Bistra Ptuj izvedli pilotno aktivnost in sicer so v sodelovanju s podjetjem javne službe Ptuj naredili prostor za mlade. Prostor je opremljen z Wi-Fi-jem, z povezavami televizije oziroma monitora, da si lahko mogoče kakve predstavitve tudi naredijo. Računalniki so polno opremljeni za izobraževanje na daljavo, za dostop do interneta, tako da jaz upam, da bodo mladi v tem prostoru videli, našli neki svoj prostor in se ga posluževali čim več. No. Prostor za mlade se nahaja na ulici Heroja Lacka 3 v centru mesta Ptuj. Ta prostor bo sigurno za nas ena dodatna možnost, ki jo imamo za izkoristiti na Ptuju. Smo zelo veseli, da se Ptuj nekako spreminja v tako moderno mesto, namreč v vseh večjih mestih so taki prostori dost pogosti. Coworking prostori, prostori za učenje, tako da bo to ena dodatna možnost za nas, da tukaj ostajamo tudi za vikend, se učimo tako med izpitnim obdobjem, pred testi, mogoče v srednjih in osnovnih šolah, pa tudi za vse mladinske organizacije, da imajo nek prostor, kjer lahko izvajajo in kakšne projekte in pa tudi pač svoje sestanke. No. Z novimi prostori želijo mlade spodbuditi k delu v lokalnem prostoru in v nadalje preprečiti odhod mladih na delo iz domačih okolij. Celo Podravje in nasploh cela Slovenija se na nek način srečuje z begom možganov, kar je za vzhodno kohezijsko regijo, kar se mene tiče, zastrašujoče. In seveda z tem projektom smo nekako poskušali našim mladim in pravzaprav z njihovo pomočjo največ koristnih idej predlogov so ravno predlagali mlade, ne, dobiti tiste odgovore na zastavljena vprašanja, ki jih potrebujemo, da bi mladi vendarle mesto Ptuj obdržali v svojem srcu in se po zaključenem izobraževanju in tudi praksah v tujini vendarle vrnili v naše mesto in da bi tukaj v našem mestu ustvarjali. Bilo je kar ena množica res koristnih idej, na koncu je pa seveda projekt rezultiral v prostoru, ki si ga mladi tako želijo v mestne občine Ptuj, kjer bi lahko kreativno ustvarjali. Torej tukaj so partner pristopili javne službe Ptuj in namenili en del svojih poslovnih prostorov, ki so seveda tudi lepo, čudovito opremljeni, tako da sem prepričan, da bo to jutri ena kovačnica mladih idej in nek magnet, ne, kjer se bodo mladi združevali in prenašali seveda to, jaz pravim, ljubezen do mesta, ne, da vendar lepo zaključenih študij vse ostalih ostanejo v našem mestu in v našem mestu ustvarijo. Ptuj je dobil prostor za mlade, s katerim bo razpolagal klub ptujskih študentov.